Začeli smo s tem, ko smo videli, da v družbi se zelo malo govori o smeteh, da so vse povsod, da jih je vedno več, da realno pa nič ne naredimo na to temo. In takrat se je ena skupina prijateljic združila in smo začeli eksperimentirati na to temo, dobili smo zelo dobre odzive, hkrati nas je stvar zabavala in hitro smo ugotovili, da če združimo po eni strani nek ta bolj čustven nagovor, ki niso zgolj številke, podatki, če združimo to s smetmi, da imamo neke zelo dobre rezultate, ki se ljudi dotaknejo. Torej, da če ljudi nekako izpostavimo smetem, če naredimo iz njih nekaj lepega, da se izkaže, da to nekaj premakne v posameznikih in da se začnejo sami spraševati stvari o njih. Delamo izdelke tudi in predvsem za podjetja. Torej, mi vzamemo odpadne materiale, ki so last podjetja oziroma ki nastanejo v določenem podjetju in jih potem z dobrim dizajnom spremenimo v nove uporabne izdelke, ki jih potem temu istemu podjetju prodamo nazaj kot promocijska in poslovna darila. Drugo je pa seveda tudi en del, ki ga prodamo končnim uporabnikom, to je pa potem v Sloveniji, pa tudi v tujini, preko naše spletne strani, pa preko nekih manjših trgovin. Ker na ta način ozaveščamo javnost, podjetja, inštitucije, posameznike k temu, da so odpadni materiali nekaj, kar ima še vrednost in se da uporabiti in da je treba najti sistemske rešitve za to, da se te materiali, da so uporabljeni, da so reciklirani in da čim več stvari kroži. V našem delovanju sodelujemo tudi z mladimi, mislim, da je to neobhodno in nujno. Organiziramo delavnice, predvsem tako bi rekla, skupaj z nekimi drugimi organizacijami, ki so specifično za mlade. Ogromno delamo po šolah tudi, osnovnih, srednjih šolah, ker se nam zdi prav ta člen, torej, da se dela z mladimi, da se neka mogoče manjkajoče znanje ponudi mladim in da se v bistvu njihov entuziazem in angažma, v bistvu, da se pomagam in da zacveti še dodatno. Imeli smo en projekt, kjer smo predelovali stare igrače s posebnimi potrebami, potem delamo izdelke iz papirja, iz različnih vrst materialov. Kar bi rekla je, da ljudje nas prepoznajo po preteklem dobrem delu, potem, da dobijo nek izdelek v dar od nekoga drugega, potem, da nosijo naše ruzake, potem, da jih vidijo na ljudeh, potem, da vejo, da pač imamo izdelke z dodano vrednostjo, dober dizajn, kvaliteto. To pomeni, da vzamemo materiale, kot so na primer stare cerade, ki jih dobivamo od podjetij, ki preoblačijo tovornjake, ali pa od podjetij, kjer tiskajo recimo oglaševalske panoje in potem te odrezke ali pa stare pretečene materiale uporabimo za nove izdelke, kot so na primer te naši ruzaki, ki jih lahko tudi vidimo kar precej po ulicah Ljubljane in drugih krajev v Sloveniji. Naš prispevek k ohranjanju okolja, jaz verjamem, da ni toliko v količini predelanih odpadnih materialov, ker ta količina materialov, ki niso porabljena, niso industrijsko reciklirana, ki grejo potem, ki končajo, ne vem, na deponijah v morju in ki so ločeno zbrane in potem vseeno niso industrijsko reciklirana, je res ogromna. In zelo težko je eno tako malo socialno podjetje, kot je Smet2Med, konkretno naslovi to težavo, tako da bi bila res manjša. Je pač seveda izziv recimo na trgu to, kako prodati izdelke, ki so narejeni iz odpadnih materialov, so narejeni vseeno v relativno majhnih serijah in so relativno zelo dragi. Dragi so zato, ker pač priprava materialov, ki niso pač serijski, stane, to je delo ljudi.
in tudi vse torbe naprimer so zašite v Sloveniji, kar se nam zdi edino prav. Vsi delavci, vsi, ki sodelujejo z nami, se trudijo, da so pravično plačani. Tudi medve smo zaposleni v podjetju in pač je treba skrbeti za to, da se stvari obrnejo, in naši tekmeci na trgu pa so seveda tudi, ne vem, nizkocenovni ponudniki mode, roba iz Kitajske, ki, ne vem, pač stvari, ki so zašite, tam, ne vem, neka denarnica stane retailerja manj kot evro, pa jo potem za 10 evrov lahko prodaja. Nas že samo šivanje enega manjšega izdelka pride več, kot naprimer dobi retailer osnovno ceno. In to je pač nek dumping, ki se dogaja, nekaj, kar je treba predvsem zelo dobro komunicirati, zato imamo mi tudi zvezke, kjer povemo, iz česa so narejeni izdelki, kako so narejeni, imamo ceno razdeljeno, kjer točno naš uporabnik zve, koliko njegovega denarja gre za kaj. Ves dobiček, ki ga dobimo na trgu, ki izprodajo izdelkov, potem vlagamo nazaj tudi v našo organizacijo in v take osveščevalne, aktivistične projekte in dejavnosti, naprimer razstave. Letos smo imeli zelo uspešno razstavo Morje plastike v galeriji Mola, lansko leto v Pomorskem muzeju. Tako da recimo to so ene stvari, ki jih zelo radi delava, tudi kakšne dogodke prirejamo. Torej svet ne moramo več imeti samo kot, ne vem, ima težave samo s smetmi, samo s podnebjem, samo s skupnostjo. Skladno s tem se mi zdi, tudi smet omeče v neko smer, kjer ne nagovarjamo samo odpadkov, ampak nagovarjamo širše skupnosti in ugotavljamo, da recimo, ne vem, o smeteh se ne da govoriti izolirano, ampak moramo v bistvu nasloviti širšo problematiko. Zato zelo verjamem, da bomo tudi v prihodnosti šli tja, kjer bomo naprimer ne vem, še naprej nagovarjali smeti, ki pristanejo v morju, kjer se bomo ukvarjali s tem, kako graditi skupnost, kako smo močnejši na ta način, in pač že s tem, ko bomo še naprej, jaz upam, uspešno reciklirali smeti, bomo tudi pač kazali, da ta prihodnost je možna, no? Da se jo da živeti. Se mi zdi, da ta logika tega, da lahko vse samo en posameznik s svojimi potrošniškimi odločitvami reši, je tudi napačna. Zelo verjamem v to, da morajo biti odločevalci tisti, ki omogočijo posameznikom, nam, državljanom to, da so okolju prijazne izbire za nas najlažje izbire, ne pa najtežje.